Invalidi so popolnoma enakopravni del naše družbe. Da bi bilo res tako, da bi možnosti invalidov bile boljše na vseh področjih, so pred 9 leti na pobudo invalidov ustanovili Svet invalidov mestne občine Maribor. Zelo smo ponosni, da je v naš svet invalidov danes vključeni kar 24 različnih invalidskih organizacij, skupno 10.000 člani. Svet invalidov ves čas spremlja različne potrebe članov, soba polna pokalov pa prav tako potrjuje njihov trud. En največjih uspehov je, da smo odstranili različne arhitektonske ovire, naprimer pri prehodu na pločnik iz cestišča. To je v teh 9 letih bilo odpravljeno kar preko 400 različnih teh ovir. Sedaj pa največ se posvečamo tudi medsebojnemu sodelovanju. Vidimo, da je pomembno, da drug drugega razumemo. Zato že kar nekaj let tradicionalno organiziramo različne športne prireditve, kulturni večer invalidov, različne posvete, delavnice, kjer se spoznavamo z aktualno zakonodajo. V prostorih društva Dom na Trubarjevi ulici v Mariboru je vključenih kar 9 različnih invalidskih društev. Gre za edinstven primer v Evropi. Celotno zgornje nadstropje je namenjeno društvu gluhih in naglušnih, ki je bilo ustanovljeno leta 1933 in katerega glavno vodilo je razumeti in biti razumljen. Jaz sem popolnoma gluha oseba. Sem navajen že od rojstva, celo življenje živim z gluhoto. Čutim, da so ti odnosi z gluhimi osebami, vsaj z moje strani, izjemno dobri, se razumem, poskušam se pogovarjati tako, da si nekaj napišemo, si pomahamo z preprostimi kretnjami, naprimer gremo skupaj na kavico, enostavne kretnje lahko pokažemo in jih tudi slišeči razumejo. V društvu med drugim organizirajo tečaj znakovnega jezika, tudi za osebe iz policije, občine, saj komunikacija med njimi tako lažje steče, učijo pa se ga tudi starši gluhih otrok. In ko smo že pri starših, so ti, z namenom, da bi pomagali otrokom, mladostnikom in odraslim s cerebralno paralizo, točno pred 35 leti ustanovili društvo Sonček. Tudi njim je vključevanje ključnega pomena in tudi tukaj se soočajo številnimi izzivi. Konkretno se največ ukvarjamo s tem, da potrebujemo varstveno-delovni center oziroma dnevni center, ki bi vključil odrasle osebe s cerebralno paralizo in sorodnimi invalidnostmi. V tujini najdemo primere, ki so tudi najtežje, tisti gibalno ovirani, vključeni v redno delovno okolje, ampak za takšno okolje potrebuje nekaj pomoči, se pravi samega osebnega asistenta, države, finančno pomoč. In prav to je tisto, za kar se v društvu Sonček zavzemajo vsak dan. Zaposlili so Anjo, ki ima cerebralno paralizo, a po besedah predsednice je z njo danes delati enako kot z osebo brez cerebralne paralize. Anja se dobro znajde in je tipičen primer, da se z voljo, vero in trudom da vse. Jaz bi si želela več podpore pri tem po končanem šolanju. Če ne bi bilo Sončka, danes ne ve, kje bi bila, še doda. In kje se pravzaprav skriva razlog, da se ljudi s cerebralno paralizo ne zaposluje in vključuje v večjem obsegu. So včasih ene take reakcije zapoznele oziroma jih sploh ni strani ministrstva in je treba res včasih večkrat pritiskati. Se pravi, prav v tem primeru dnevnih centrov oziroma varstveno-delovnih centrov že dolgo let, že 10 let jih čakamo ali 8 let, da razpišejo koncesije za te varstveno-delovne centre. Kot predsednik Sveta invalidov si najbolj srčno želim, da bi tudi tisti, ki odločajo o naših življenjih, da bi oni razumeli naše potrebe. Želimo si, da bi na državni ravni zagotovili pogoje, da bo lahko vsi invalidi vključeni v normalno življenje, da ne bo tak preveč različnih ovir, da bomo drug drugega razumeli in spoštovali med seboj. Ne pozabimo, vsaka sprememba, ki jo želimo v družbi, se zmeraj začne pri nas samih. Če včasih država ne prisluhne dovolj, lahko to storimo vsaj sami.